Piekło do południe. I Marku Mudrej. Film się dwa brystacz na male, male oglansa. Jure prodają czysto nowa fotelia. Och ja. Se strinjam, torej ja vam dam prav, ne. Otročka mi je nutricijski, kjer ko že. 8822. Torej nič 40 668 822. Prodamo tudi dvosobno stanovanje na Jesenicah, v roku cena je 65 000 evrov. Dvosobno stanovanje torej na Jesenicah, 65 000 evrov, telefon nič 31 257 620. Nič 31 257 620. Toliko s vašimi brezplačnimi manjimi glasi za danes. Znova bo trgovina odprta 10. aprila. Skupaj z vami se zbujata Sergej Avanjavec in Tomaš Okorn. Vsak delovnik med 6. in 10. uro. Ženske, to res nimate pojma o futbolu in to je že prav nevarno. Včeraj sem imel na začetku tekme